Pozdrav ljudi, svi skupaj. Danas, čak. Kako moram že ja začeti? En lep pozdrav, drage gledalke in dragi gledalci. Danas bom igral malo Fortnite, ker zgleda ga še kar vsi igrajo. Pa sem malo za nič. In bi bilo fajn, če bi imal nadoknado. Fuck off. Te bom šel pa daj bolj na tako mirno mesto, da me ja ne bo mogel kdo ubiti. Pa upam, da res na on ben ga zmama. Jeben ti, lih rekel sem. Prokleti prasec hudičal. Ovca. Kuhan sploh ne vidim, sem slišen ga. A je, ben! Fuck off! No, pa pejmo zdaj tako malo bolj mirno mesto, na en miren kraj. Boste videli, ma noben ne bo šel z nami. Ja no, mogoče pa tlele gor znala biti kar veselica, a? Slišam jih po celi bajti. Opa, idiot! Sam se je ubil. Slišam en chest. Okej. What the fuck? Mogoče bi pogledal gor. Al pa mogoče tudi ne. Aha, varka. Kje se je zdaj ta ti pubec eksplodiral? Opa, kill! Ne! Ne! Kako to ni bil glava shot? Fuck off! E, vidi ga pubeca. Hop! Fuck off! Evo, to za konec bom šel pa še eno igro, kateri bom izključno samo kempal. Veste, kempanje je ena moja najboljših veščin v Fortniteu. In zdaj tukaj čakamo samo še na kakšne boljše čase. Rad bi se vam zahvalil za... Hvala za ogled tega videa. Res da je bil mehen kratek, ampak vseeno, če vam je bil všeč, kliknite like. Zelo veliko bi mi bo pomenil, tudi če bi se subscribal, da pridemo vsaj do ene 200 subscriberjev. In to bi bilo vse za ta video, tako da še enkrat res hvala lepa, upam, da ste uživali. In se vidimo v naslednjem videu. Čau!